Hej, Tjaša Petili tukaj iz džungle, danes v rastlinah, ki potrebujejo manj svetlobe. Zdaj, kaj pomeni manj svetlobe? Najprej treba razjasniti stvar, da če nimate nobenega vira naravne svetlobe, ne bo nobena rastlina rasla. Torej, mogoče umetna, ampak pač od pravih rastlin potrebujejo vsaj malo svetlobe. In to je recimo, kaj pomeni malo svetlobe? To je recimo, ne vem, če je rastlina par metrov stran od vira svetlobe ali pa na enem hodniku, na katerega sije svetloba samo iz druge sobe. Potem recimo tudi kakšna polkletna stanovanja, ki imajo mogoče pač manjša okna oziroma manjkrat sonce posije in pa kakšna stanovanja, ki so na severni strani locirana in na splošno pač malo temnejša. Teda, katere rastline imamo v džungli, Tjaša? Ja, ene take ful lepe rastline, pa dejansko jim je kul manj svetlobe, so aglavneme. Recimo ta je krit, ampak recimo pink stari, ki ste ful navdušeni na dnevnik. Glavnem aglavnem je ful ja. In so ful pisane in kulske. Potem sanseverije oziroma taščini jeziki, ki jih poznate, milijon vrst. Super zadeva za manj svetlobe. Recimo tudi nuline, kot tudi darila za v bistvu darila za novorojenčke, karkoli te super delujejo, kjer je manj svetlobe. In pa še zadnje, recimo zamije. Te verjetno vsi poznate. Super zadeva za manj svetlobe, manj zalivanja, tako. V bistvu so zamije pa sanseverije najbolj simple stvar. Skor toliko umetne. Skor toliko. Zdaj, poleg tega, da imamo rastline, ki lahko delajo z manj svetlobe, lahko seveda imate na manj svetlobe tudi rastlino, ki načeloma potrebuje več svetlobe. Edino, kar se bo za rastlino zgodilo, je to, da recimo definitivno raste počasneje, dela manjše liste, recimo peclji listov postajajo daljši, v primeru, kadar je premalo svetlobe, se v bistvu steguje za svetlobo, listi rumenijo, tako da načeloma rastlina ne bo umrla, če nima dovolj svetlobe, ampak ne bo recimo izpolnila vseh tistih najlepših karakteristik, ki so pač za to določeno rastlino nekako znane. To pa je to, kar morava povedati. Reč pa growlajti. Growlajti. Pa vse, kar smo danes povedali oziroma kar smo pokazali, najdeš v kategoriji malo svetlobe na naši spletni trgovini. Te, naj ti lepo rastejo. Tudi z manj svetlobe. Se vidimo. Čau, čau.